Odvajati moram funkcijo f od x in lahko vidim, da je moja celotna funkcija pod korenom. In dajmo malo ponoviti, ne? Kadar imamo mi koren, pa imamo nek x. In če ni tukaj nobene številke, je to avtomatsko kvadratni koren. V eksponentu tukaj lepa nastopa 1 pri x. No in če hočemo to zapisati brez korena, potem tole dvojko nesemo v eksponent pod enko in dobimo x na 1 polovica. Torej bom jaz zdaj tole funkcijo preoblikoval tako, da ne bom imel več korena. Se pravi, bom imel 1 minus x na kvadrat, pa tole dvojko, predstavljamo si, da imamo takole, sem spodi, pa dobim 1 polovica. To funkcijo zdaj je pa malo lažje odvajati. Odvod funkcije f od x je enako, 1 polovico nesem naprej, prepišem to, kar imam v oklepaju, odštejem 1 v eksponentu, tukaj minus 2 polovici, če si predstavljamo, in potem odvajam krat še to, kar imam v oklepaju, se pravi minus 2x. In zdaj lahko tole še zmnožim skupaj, se pravi tole pa tole. In kaj dobim? Spet odvod. Sigurno se pokrajša se tale dvojka, ne? In dobim minus x, pa 1 minus x na kvadrat na minus 1 polovico. To je sicer zdaj končni rezultat našega odvajanja, ampak tole, lahko zapišemo in jaz tudi mislim, da tudi v rešitvah je zapisan kot minus, lomkova črta, x in tole, se pravi, spomnimo se na tisto pravilo, če imamo x v imenovalcu, je to enako, kot če bi imeli x na minus 1. No in tukaj imamo mi tole, na minus 1 polovica, kar pomeni, da imamo lahko to v imenovalcu kot koren. 1 polovica je koren. 1 minus x na kvadrat. Se pravi spet, tudi če vi v tole vstavite recimo x, boste dobili nek y, in če v to vstavite isti x, recimo če rečete x je 2, boste dobili tudi tukaj popolnoma enak y. Se pravi, tole je enako temu, samo v drugačni obliki je zapisan.